Pravi, da je sto razstava odstrl samega sebe. Akademski slikar Matjaž Arnolj je po dolgem času otvoril svojo samostojno razstavo z naslovom Odstiranja. Zdelo se mi je, da je najbolj primeren, k avtor razkaže svoje dela, svoje slike, se na način odpre, se odstre, razkrije, no, tako da mogoče v povezavi s temi besedami. No. Dejansko to, kar sem tukaj na tej razstavi razstavil, mogoče ni čisto abstrakten. Nekako sledi meni krajini, ampak tista, ki je vtisnila nekje v meni. A ne? Tako da raziskujem, kopljem nekje v sebi, a so to občutki, zveni, barv. Dejansko, ko ustvarjam, razkrivam svoje plasti, raziskujem samega sebe, moje občutja. Zato je tudi mogoče še ta primeren naslov Odstiranja. Samega sebe odstiram. Matjaž se poslužuje različnih slikarskih tehnik, saj jih zelo rad raziskuje. Ko nastopi trenutek za ustvarjanje, uporabi to, kar pač čuti. Sam imam najraje mešane tehnike, se sploh ne obremenjujem. Rad raziskujem, ali so to novodobni materiali, kot so to poliesterske smole, epoksidne smole, tempere, gvaš, akril, oljnate barve. Tako da, zdi se mi, da je pomemben, da avtor sam sebi podredi tehniko, da se lahko izražiš na polnovreden način. To se mi zdi najbolj pomemben. Ko Matjaž vstopi v svet ustvarjanja, ga ne zaustavi prav nič. Zato nas je zanimalo, koliko časa v povprečju porabi, da naredi sliko. Težko rečem, to verjetno zavisi od avtorja do avtorja. Sam, ko padem v tisti afekt slikarske prakse, ko se sam lotem slikati, me ne ustavi nič. Ne dan, ne noč, tako da jaz takrat raziskujem, ustvarjam. Tako da sem si na en način mogel tudi mogoče malo podrediti samo tehniko, da sem si pomagal s dodatki, ki upočasnijo sam proces slikanja, tako da se sam sebe ustavim, zadiham, pogledam, kaj sem ustvaril, ker če ne, temu ne bi bilo konca. Tako da to bi bilo never ending story. Pokaži mi zvezdo z mojim imenom. Uvod v Matjaževo razstavo je bil zagotovo eden izmed najlepših. Njegova hči Zala nas je namreč počastila s pesmijo. Pojem že v bistvu od drugega leta naprej. Takrat, kakor sem začela s temi prvimi besedami. A pa hodiš v glasbeno šolo? Ja, hodim. Že tretji let igram klavir. A pa se učiš tudi petja? Ne, to pa ne. To pa rada sama doma pojem. Kaj pa praviš na očeve slike? Kaj so ti všeč? Ja, ful so meni lepe, tako pač, kakor, ano, lahko se sam nekaj predstavljaš, ne to, da ni spomenom, ampak da se sam nekaj predstavljaš, to je meni najlepše. Pa si že sama probala kakšno sliko narisati? V bistvu sem, ja, sva doma zati jo malo ustvarjala skupaj. Je tudi te slike, kakor sva skupaj ustvarjala malo, pač, ano, jaz sem svoje delala, a ti svoje. Kako Matjaž usklajuje umetnost s svojim vsakdanjem življenjem, pa nam je zaupala njegova partnerka Nataša. Njegove slike so take odprte, dajo meni osebno tako posebno energijo, v njih vidim v bistvu njegovo življenje. Dobesedno skozi barve on pokaže, kakšna je njegova volja oziroma kako se počuti. Najraje slika zvečer ali pa mogoče zgodaj zjutraj, da ostane že v petih, štirih, kma mir, ker smo v bloku, je to malo težje, smo v dnevni vsi ponavadi, tako da k mi zjutraj ustanemo, so že slike narejene in dobiva že same pohvale ali pa ideje, kaj bi mogoče še lahko spremenil. Po koncu programa smo se sprehodili med obiskovalci in jih povprašali o občutkih, ki jih vzbujajo Matjaževe slike. Tokrat pa so se v vlogo kritikov postavili tudi njegovi učenci slikarskega društva Atelje Bled. Matjaževe slike so mi zelo všeč. Večkrat smo se spraševali, le kaj Matjaž slika. Čeprav smo sem in tja lahko videli kakšno njegovo sliko. Pred leti v festivalni dvorani mi je bila ena zelo, zelo všeč. S temi danes nas je pa pravzaprav presenetil, ker to je manjši format, narejen v akvarelu, zelo poveden, zelo
dostopen, bi lahko rekla, lahko bi se nam zdi se nam, da bi ga mi učenci morda lahko malo posnemali v tem ustvarjanju, v tem načinu slikanja z akvarelnimi barvami. Zelo nekaj posebnega so pa tudi večji formati, ki so narejeni s posebno tehniko, ki je mi še ne znamo in tudi nimamo možnosti za to, z raznimi smolami, kjer smo ugotavljali, da ima domišljija prosto pot oziroma široko obzorje. Matjažove slike so perfektne, so popolnoma drugačne kot naše, ki se oslanjajo na realizem. Rišemo pač po naravi, prerisujemo in tudi iz fotografij. Njegove slike so pa dejansko abstraktne in doživljajske. Tako da so nekaj posebnega in mislim, da je tudi želja vsakega od nas, da bi poskusil kdaj narisati nekaj taga, naslikati. Jaz nisem na umetnost slik nekaj ekstremno dobro ne spoznam, je pa res, da raje pogledam kakšno abstraktno sliko, ki pa kaj drugega, tako da Matjaža tudi osebno poznam in so mi njegove slike fantastične. Ne? Tudi za svoje poročno darilo sem eno od njegovih del dobil, tako da krasi našo dnevno sobo. Imel bi jih še več, pa upam, da bom slejko prej dobil še kakšno več. Matjaževa razstava z naslovom Odstiranja bo na ogled vas december v galeriji Stolp na Blejskem gradu.